Na nedavnem prvem državnem tekmovanju in razstavi štrukljev izvlečenega testa v Mirni peči so pripravili tudi kulturni spored, v sklopu katerega so zbranim zapeli člani moškega pevskega zbora Rožmarin. Tam, kjer se čuje pisem, škrjančko lepa mila, tam poleg tega gaja stoji domača hiša. Da mi brez tebe živeti ni, da mi brez tebe.